Prijazno vas vabim k ogledu oddaje Moja modrost, prijazna starost, v kateri bo vas gospo Vlasto Nussdorfer govorili o pomenu komuniciranja, o slovenskem značaju, pa tudi o vlogi žensk v družbi, v službi in v javnosti nasploh. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci. Danes sem še posebej vesela, kajti gostim ne le gospo, ki jo že zelo dolgo poznam in se z njo tikava, ampak posebno gostjo, veliko, izjemno strokovnjakinjo za komunikacijo. Tako da si lahko predstavljate, da bo najin pogovor, vsaj z njene strani, izjemno tekoč, hiter, navdihujoč. Z nami je gospa Darinka Pavlič-Kamijan. Lepo pozdravljena, Darinka. Dober dan, lep pozdrav tebi, draga in spoštovana Vlasta, in seveda lep pozdrav tudi vsem, ki naju gledajo. Kot vidite, je že tako prijazno steklo, a dovolite, da jo vsaj malo predstavim. Rabila bi veliko listov, da bi povedala vse o njej. A najbrž bo skozi razgovor veliko o sebi povedala tudi kar sama. Je komunikacijska strokovnjakinja z bogatimi vodstvenimi izkušnjami. Od marketinške skupine v Petrolu, tega nisem vedela, do oglaševalske agencije in gospodarske zbornice Slovenije. 10 let, takrat pa sva se spoznali, pa je vodila korporacijsko komuniciranje v Telekomu. Takrat smo imeli neko posebno akcijo Tom telefona. In takrat sva se prvič videli, spoznali in od tedaj še velikokrat. Od leta 2014 pa je že na samostojni poti. A ta samostojna pot je izjemno bogata. Tako kar se tiče njene profesionalne dejavnosti, kot humanitarne, druženja z ljudmi. Skratka, je tako zelo aktivna v slovenskem javnem prostoru, da jo zagotovo poznate. Je kolumnistka, lajonistka, predsednica uprave fundacije naše predsednice, doktorice Nataše Pirc Musar. O vsem bova govorili danes, a za začetek morda nekaj o komunikaciji. Ali smo Slovenci tako komunikativni, da znamo samostojno nastopati, bi rabili morda več vzpodbude, kaj bi po tolikih letih kot strokovnjakinja morda priporočala celo šolnikom. Naša oddaja je sicer Moja modrost, aktivna starost, vendar komunikacija je nujna za sporazumevanje. Nekateri raje govorijo, drugi manj, nekatere je težje poslušati. Kaj meniš, draga Darinka? Vse raziskave, ki so bile do sedaj narejene, niso potrdile, da bi bili Slovenci kaj manj sposobni komuniciranja kot številni drugi narodi, ki jih imamo za zelo zgovorne, odprte, recimo Italijani, pa tudi angleško govoreči narodi. Tako da nekako biološko, genetsko smo popolnoma enaki, se pa verjetno nekaj zgodi prav v fazi vzgoje. Če se spomniš, najini starši so nama gotovo govorili, torej kdor molči, ne vem koliko ljudem odgovori, a ne. Torej takrat je bilo, se je spodobilo biti tiho. Ne vem, koliko se je to danes spremenilo v šolah, ampak pogrešam to samozavest v slovenskem značaju, ki bi dovoljevala recimo slušateljem na konferencah, tudi nenazadnje študentom, sproščeno, hitro, aktivno dvigovanje rok, spraševanje, torej izražanje te radovednosti, ki je človeku imanentna, to je v nas. Tu mislim, da se je zgodil en preskok, torej iz genetike nismo znali razviti te komunikacijske spretnosti, ki pa jo zagotovo imamo. Tako da si želim, da otroke v šolah vzgojitelji danes vzgajajo res v ene samozavestne, vase, torej pokončne, zaverovane državljane. Jaz imam 2 vnuka v osnovni šoli,
Najstarejša je sicer že končuje gimnazijo, tako da nisem tako spremljala njenega zgodnjega razvoja, vendar opažam, da imajo že v 1. razredu in v 2., kjer je vnukinja, veliko govornih nastopov. Se ti zdi to ena taka dobra pot, da morajo že majhni otroci pripravijo nek plakat, ob njem spregovorijo in ona je taka, da se kar naprej javlja, čeprav morajo nastopati vsi. Nekateri so bolj tiho, nekateri pa zelo radi klepetajo in tudi govorijo pred množico. Ni nujno, da gre za nek klepet v 2, v 3. Mislim, da je to prava pot. Otroci nimajo predsodkov, nimajo zadržkov, nimajo ovir, tako da je prav, da sproščamo njihov talent takoj, ko pač učni program nekako pripelje do tega. Zelo spodbujam in sem zelo vesela te informacije, da se to v šolah res dogaja. Ja, to se mi zdi kar neka sprememba. Nisem pričakovala, da bi tako majhni otroci imeli kar neke nastope in to pogosto v enem šolskem letu, tako da sem tega vesela. Kaj pa starejši? Vedno govorimo o osamljenosti, o tem, da se včasih starejši pogovarjajo sami s seboj, da ne gredo v družbo. Kaj bi recimo priporočala? Ker vedno je tako, da se ohrani neko druženje, ki ga že poznaš. Zdaj pa vem, da so dnevni centri za starejše zelo moderni in zelo uspešni, v Ljubljani jih je veliko. In tam pa ljudje nastopajo na različnih področjih. Nekdo, ki recimo ne zna tako in ne rad govori, pa ustvarja z rokami, riše, piše, kipari. Tako da, kakšen bi bil pa nasvet recimo za starejše generacijo, ki naju najbrž najraje posluša? Torej, vsekakor je moj nasvet, da ostanejo aktivni in da razvijajo tisti del svojega talenta, ki so ga morebiti zaradi nekih obveznosti v karieri, v družini, morebiti zanemarili, pa jih je vse skozi veselilo, samo časa ni bilo za to ali priložnosti. Na stara leta, ko vendarle nekatere obveznosti odložimo, skrenemo na eno vzporedno pot življenja, je priložnost, da si damo duška in razvijemo tisto, kar nam mogoče v življenju ni bilo dano. Vesela sem, da imamo seveda ta okolja, v katerih se tudi starejši lahko družijo in seveda si pripovedujejo zgodbe. Ta osamljenost je na koncu ena najhujših družbenih bolezni. Zato smo dolžni našim starejšim očetom, mamam, dedkam in babicam zagotoviti eno okolje, v katerem se bodo ponovno počutili videne, slišane, sprejete. Žalostno bi bilo, če bi o Sloveniji govorili kot o izključujoči družbi. Vsi smo dolžni vpeti vsakogar v aktivno življenje, ker tako bomo tudi uspešnejši. Zelo lepo si povedala, kajti naš festival za 3. življenjsko obdobje celo trdi, vsi smo ena generacija. Sicer velika, različna, barvita, pa se ti zdi, da je razlika med starejšimi moškimi in ženskami glede komuniciranja? So bolj družabne ženske, se sprostijo moški šele v pijači? Ja, na to slednje bi ti zelo hitro pritrdila. Moj občutek je tak. Sicer pa, kar se komunikacije tiče, vedno smo pripisovali dekletom, damam, ženskam nekoliko večje komunikacijske sposobnosti. Zmeraj smo bili deležni nekih komplimentov v smislu, se znate pogovarjati in tako naprej. Ob koncu življenja se mi pa zdi, da vsi dajemo od sebe, torej to, kar zmoremo, to, kar znamo, ni več zadržkov, ni potrebe po tem. Tako da bi rekla, da vsak v okviru svojega značaja, smo si vsi različni, daje tisto, kar čuti. Sedaj imava še čisto kratko minutko do konca prvega dela, pa bom najavila, da bova v drugem delu govorili tudi o tvojem soprogu, ki je tujec, ki živi tu v Sloveniji in jo vidi s svojimi očmi. Tako da tudi drugi del bo zelo zanimiv. Se veselim.
Drage gledalke, dragi gledalci, ponovno smo skupaj. Moja gostja je še vedno gospa Darinka Pavlič Kamjen. Kamjen posebej poudarjam, kajti ta priimek ima po svojem možu in že kot se sliši, ni rojen v Sloveniji, je tujec pri nas, a vendar že dolga leta. Darinka, običajno celo ženske gremo za moškimi v tujino. Ti si ga privabila v Slovenijo. Kako ti je to uspelo? Ja, odločitev je bila soglasna. Ko je moj mož končeval redno življenjsko službeno kariero, smo se odločali, kje bomo živeli. In zelo se je zavzel za to, da živimo v Sloveniji. Slovenijo je imel vedno rad, spoznal jo je še pred menoj, po službeni dolžnosti. In sama sem bila vesela, kajti upravljala sem tako delo, odnosi z javnostmi, kjer si seveda vezan na slovensko medijsko sceno in bi mi bilo v tujini mnogo težje, tako da sem vesela te njegove odločitve, ampak prepričana sem, da on tudi. Zagotovo, ko bo to poslušal, bo vesel. Kaj praviš pa na to pravzaprav, da se je lotil pisanja, si mu pri tem pomagala? Napisal je kar 2, če se ne motim, knjigi posvečeni Sloveniji. Pri eni sem celo delno sodelovala, sem napisala nek komentar. Dobila sem tudi prvo v branje. Kako pravzaprav si vplivala nanj, da je spoznal Slovenijo še bolje, najbrž predvsem Gorenjsko, kjer domujeta? Kako je bilo? Je bilo težko? Je sprejemal recimo bolje naravo ali kulinariko, ljudi? Veliko ga vodiš na dogodke, je vedno opažen s teboj, pa tudi seveda v medijih. Ni pravzaprav medija, ki bi te objavil samo, vedno si z njim. Ja, zelo rada ga vzamem s seboj. Zdi se mi lepo, da ga ne puščam samega, ne nazadnje je v Slovenijo prišel ne samo zaradi lepot Slovenije, ampak tudi zaradi mene. In ja, sva zelo skladen par, razumeva se, sva v nekih življenjskih obdobjih, ko res vse lepo teče. Torej, z njegovimi knjigami je pa takole. V moji predstavitvi seveda nisem omenjala tega, da sem leta 2022 vodila kampanjo predsednice doktorice Nataše Pirc Musar. Kampanja je bila težka in zahtevna in z teh srečanj, ki sva jih imeli s predsednico po Sloveniji, sem se včasih vračala zelo zaskrbljena, zagrenjena, spoznavala sem tisti del Slovenije, tisti del slovenske narave, značaja, ki ga prej nisem poznala. Seveda vsi živimo v nekih mehurčkih, ne? Na takih srečanjih pa ti mehurčki seveda počijo in vstopiš v nek drug svet. In seveda možu sem se velikokrat potožila, da so ljudje nespoštljivi, da ne sprejemajo drugačnosti. Tema ga je kot seveda doktorja psihologije zelo začela zanimati, zato se je seveda pričel ukvarjati malo z analizo našega značaja, nacionalnega DNK-ja in tako naprej. In porodila se mu je ideja, da o tem napiše knjigo. To je bila prva knjiga, ki nosi naslov po našem enem pregovoru, Sosedova krava. Torej, ga mogoče zaupaš, ker je tako zelo zanimiv, da sem ga tudi sama večkrat citirala, seveda pripisala tvojemu možu, ker kaže na neko posebno značilnost Slovencev. Ja, moj mož ni poznal tega pregovora, torej, da si želimo, da nekako crkne še sosedova. Če nam, naj tudi sosedom vsaj 2. Tako je, vsaj 2. S tem pregovorom ga je seznanil prijatelj, znani slovenski dirigent Uroš Lajovic, ki je dolga leta seveda deloval na Dunaju in sta seveda v nemščini si blizu in sta hitro stkala prijateljstva. In ja, ta pregovor je nekako nakazoval to, kar je moj mož spoznaval v nekem bitu slovenskega značaja. Kje smo torej razdeljeni? Že nekje od ranih korenin
ker zelo, zelo vplivajo naši starši, naša družina na nas, ne, dajo nam politično vzgojo, bi rekla, ali pa svetovno-nazorsko pripadnost nam že starši mnogokrat vcepijo, ne, in to je velika razlika do recimo moje nemške družine, ki je v vsaki generaciji odprta, svobodna in sama izbira, ne, smer, ki si jo želi začrtati. A to ga je zelo presenetilo v Sloveniji? Ni Da. pričakoval? Ne, tega ni pričakoval, tega ni vedel o nas. Poznal je zelo dobro slovensko kuhinjo, torej kulinariko, vinarje, Lipico, z veliko novimi turističnimi točkami Slovenije me je on spoznal in seznanil, ampak tega o Slovencih pa ni vedel. In to sledi potem tudi v drugi knjigi. Še malo o drugi, če nam pripoveduješ? Ja, ta pa ima naslov Dobro jutro, Slovenija. Ravno tako raziskuje, od kod ta naša razdeljenost. Za uvid v to pa je prosil 20 znanih Slovencev z različnih, spet svetovno-nazorskih področij, zato da bi seveda nekako zadovoljili različnosti pogledov. No, 11 se jih je odzvalo. Nekateri so se opravičili od ostalih 9, nekateri pa tudi ne. Med drugim je v knjigi tudi tvoj prispevek, zelo smo ga bili veseli. Vendarle je tvoje stališče, tvoje mnenje z vidika tudi vseh tvojih funkcij, ki si jih v življenju upravljala, zelo dragocen prispevek tej knjigi. Skratka, knjiga nekako povzema njegova nadaljnja spoznanja o slovenskem značaju, ki so dopolnjena seveda s pogledi vas, ki poznate ravno tako slovensko dušo. Dobro jutro, Slovenija zveni po neki oddaji. Pa ni po tej oddaji, gre seveda za en citat iz ameriške zgodovine, ne, Good Morning America, torej zbudite se, streznite se, poglejte se. To je bil njegov namen, ne. Ozrite se vase in preverite, ne, ali je vredno biti tako razdeljen. Kakšen je pa odziv na obe knjigi? V glavnem večina ljudi pritrjuje, kako spretno nas je vendarle s kratkim bivanjem, ne, on je tu zdaj 11 let, 14, pravzaprav 14, kako spretno nas je izostril, ne, v tem pogledu, in večina ljudi se strinja. Ne vem, če sva dobila kakšen odziv, ki bi rekel, ne, gospod Kamijan, mi pa nismo taki. In to samo potrjuje, da nekaj resnice v vseh teh zapisih pa je. Najbrž se pa izostri vse to in poglobi še celo pred kakšnimi volitvami, ne? Takrat je čas, da na plano pride marsikaj, tudi skritega. Tako da vedno, kadar prihajajo volitve, so ljudje še bolj vznemirjeni. Politika pač kot politika, predstavlja stališča, pokažemo pa večkrat res to svojo plat. Pa najbrž z ozirom na tvoje področje, kako te medije ocenjuješ, pravzaprav ne samo, mislim, javne medije, ampak predvsem vse, kar prihaja preko spleta. Tukaj je pa nek čuden prostor komuniciranja. Ja, ta svoboda, ki naj bi jo zagotavljali elektronski mediji, kot so družabna omrežja, ta svoboda, ki se nam je zgodila, je prišla prezgodaj, ker nismo bili naučeni odgovornosti, ki jo je treba imeti prej, predno dobiš vso svobodo. Kaj se tam piše in kaj se tam govori, kakšno izrazoslovje, kakšna terminologija, mislim, to je ena velika nacionalna žalost na koncu. Vsaj jaz gledam na te stvari tako. To nekako premika te družbene meje spoštljivosti, sprejemljivosti, tega, da moramo pravzaprav biti dobra družba, da ne smemo, ne, pljuvati drug po drugim,
pa se niti ne poznamo, niti ne vemo, s kom komuniciramo in ga označimo, okarakteriziramo. To se mi zdi tako zelo nesprejemljivo. Jaz temu pravim igra pod klobukom. Ti pravzaprav si nekdo, ki ga drugi ne vidijo in si veliko upaš. Zdaj bova pa zaključili ta del, pa nadaljevali v tretjem. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, smo v tretjem delu oddaje Prijaznem klepetu z gospodarinko Pavlič Kamjen. Sedaj bova prešli na obdobje starosti, staranja. Je to umik, je to lahko novo življenje? Kaj meniš o vlogi žensk danes? Potem bova pa spregovorili še malo o teh številnih dejavnostih tvojih. Torej, starost seveda jemljem kot neko naravno dejstvo. Vsi, če imamo to srečo, pridemo do neke zrele starosti. Sama to obdobje jemljem ne kot nek čas, kjer se moram umakniti iz družbenega življenja. Nasprotno, iz ene tirnice lahko stopimo na drugo in gremo lahko tako rekoč skoraj z enako hitrostjo naprej. Pri čemer pa se spreminjajo prioritete, vrednote, fokus našega dela. Če smo bili v karieri osredotočeni najprej nase, na svoj uspeh, na uspeh svoje ekipe, svojega podjetja, na to, da si zagotovimo dom in neko eksistenco, se pa na tem drugem tiru lahko osredotočamo na to, kaj lahko družbi vrnemo nazaj. Od vsega tega, kar smo se naučili, kar znamo, kar ne nazadnje smo pripravljeni dati tudi v obliki svojega časa, tega pravzaprav premalo, prav to premalo cenijo številni. Namreč, če nekomu za nek, recimo, dobrodelni projekt nameniš svojo idejo in svoj čas, če si mu dal svoj čas, si mu dal košček svojega življenja in to je največ, kar lahko pravzaprav damo. Govoriva tudi o mentorstvu, kaj ne? Tako je. Tudi mentorstvo je ena zelo pomembna dejavnost, ki jo lahko starejši prevzamemo. Mi pravzaprav moramo biti most med mlajšo generacijo in časom, ko oni dozorevajo, da jim prenesemo vse izkušnje, vse dobre in slabe strani življenja, kariere, ki nas je doletelo. Zakaj bi se nekdo mlajši spotikal ob ista polena, kot smo se spotikali mi, če jim lahko omogočimo, da jih varno preskočijo in gredo naprej, brez nekih enakih težav. Če te prav razumem, bi morali imeti tudi nek čas priprave na upokojitev. Mnogi zaprejo predal, odidejo, nekateri imajo primo predajo, pa jih ni več. Nekateri žalostni, drugi veseli, nekateri morajo oditi, drugi bi še radi ostali. Tako da najbrž bi morali nek čas, 2 leti, 5 let pred upokojitvijo se mi pripravljati, morda s krajšim delovnim časom in zapustiti neko sled, tako kot si lepo rekla, ker imamo znanje, ker smo ga imeli drugim, mlajšim. Verjetno bi bila ta pot z nekim vmesnim časom priporočljiva, lahko bi si upala trditi za večino ljudi. Ampak po značaju smo ljudje drugačni. Eni se upokojitve veselijo, pride čas za vnuke, mogoče celo že kar pravnuke in se želijo posvetiti temu. Seveda nekateri so v stiskah, kaj bom pa sedaj. Nižja pokojnina, nižja od plače. Ja, tako sigurno. Finančno stanje se zagotovo spremeni, prihodki so mnogo nižji. Ampak to, česar se lotimo v času pokoja, je predvsem odvisno od nas samih. Torej res od naše želje, od naše potrebe, od našega značaja in ne nazadnje tudi od okolja, v katerem živimo. Ampak če je ta želja, če je ta potreba, potem se najde vedno pot. Tako da jaz bi spodbudila vsakogar, ki mogoče razmišlja zdaj o tem, kaj početi v pokoju, ostanite aktivni, ostanite vključeni,
imejte svojo družbo, delite naprej svoje znanje in svoje izkušnje. To, kar ste nekdaj jemali kot svojo službo, vzemite danes kot svoje poslanstvo. Zelo lepo si povedala. Tebi bi se zagotovo pridružil dr. Pirtošek, ki je bil eden izmed mojih gostov, ki je tudi dejal, da je potrebno v starosti osmisliti dan. Tako da gledalke in gledalci, vedno imejte pred seboj neke načrte, ne prespati dan in reči samo da mine. Imeti moraš tudi nek cilj za vsak dan, neke naloge, s tem ostajaš vitalen in prisoten nekako v družbi, lahko tudi samo v družini, vendar ne zapadeš v neko apatičnost, celo depresijo. Zdaj čas tako teče, draga Darinka, da bova morda zelo na hitro prešli še vse tvoje druge dejavnosti. Morda bi nam nekaj povedala o FAM-u, pa še marsičem. Ja, FAM je Društvo poslovnih žensk, eno najstarejših slovenskih samostojnih, neodvisnih družb oziroma skupnosti, ki ga vodim zdaj drugi mandat, obeta se mi tretji. Dekleta so nekako prepričana v to, da moram pravzaprav vse dobre stvari so tri, tako vzeti to svojo funkcijo. Torej, gre za eno čudovito skupnost žensk, mlajših in starejših, v kateri gradimo prav to, kar sva se zdaj pogovarjali. Torej, starejše podjetnice preko mentorskega programa prenašajo svoje znanje na mlajše podjetnice, ki se nam pridružujejo, ki želijo biti del neke skupnosti, v kateri iščejo. Bodisi samo odklop od svojega vsakdanjega dela in neko sprostitev, iščejo možnost krepitve poslovnih zvez, namreč mi vsak mesec, ko se srečamo, nekam odidemo, spoznamo novo podjetje, novo okolje, novo občino, ali pa seveda iščejo nova znanja, imamo tudi predavanja, konference. Tako da ustvarjamo eno tako ženskam res varno in prijazno okolje, ne glede na to, v kateri starostni kategoriji se znajdejo. Našle smo torej vse te mostove, ki jih uspešno nekako premikamo sem in tja. Sem zelo vesela vsakega druženja, bila sem povabljena, sem vaša častna članica, ampak res ne utegnem, ker imate tako bogato dejavnost, da bi ob vsem tem, kar pravzaprav imam, bila še pri vas prisotna, ker je to res delo in užitek. Ko prebiram, s čim vse se ukvarjate in srečujete, si rečem, kako si drugi bogatite življenje. Tako da verjamem, da so zelo zadovoljne, da si ti predsednica. To je društvo, ki je res zelo aktivno spremljala, sem ga že leta. In kaj misliš pa o ženskah, recimo na ali vodstvenih položajih, a je težko zanje, a je kaj lažje kot včasih, imamo jih sicer nekaj na najvišjih položajih, tudi predsednico, pa predsednico državnega zbora, generalno tožilko, generalno državno odvetnico in še bi lahko naštevala, tako da nekako se je spremenilo. Kaj meniš? Drži, ne? Ta statistika, ki si jo omenjala, govori o nekih spremembah, ampak če pa pogledamo družbo širše, če pogledamo, ne vem, sestave uprav velikih korporacij, tu se seveda še vedno vidi razlika. Lahko si pripnemo neko medaljo, ki se vleče še iz nekdanje države, kjer so ženske imele bistveno drugačno vlogo, kot pa v nekaterih drugih državah, bile so bolj uveljavljene v družbi in tudi danes ugotavljamo, da so še vedno bolj, pa kljub vsemu ne dovolj. Vidijo se neke minimalne razlike v plačah in seveda, kot sem že omenila, tudi v pozicijah. Predvsem pa je žensko vodenje, česarkoli, podjetja, skupnosti, družbe, bistveno drugačno. Torej, če moški vodijo na temelju razuma, ženske vodimo zelo veliko s čustvi, empatija je naša kompetenca, kar ocenjujem, da je velika prednost
biti empatičen, razumeti človeka, znati se vživeti v drugega na način, da najprej razumeš sebe, je velika prednost za celotno družbo. In upam, da bodo ženske tudi recimo s pomočjo takih organizacij, kot je Društvo poslovnih žensk in sorodnih, saj jih je veliko, da bodo ženske dobile v prihodnje več možnosti in več priložnosti, kajti polovica družbe je ženske, polovica družbe je moške. Če ženske postavljamo ob stran, smo dali velik del družbe na stran. Hvala lepa. S to čudovito mislijo bi tudi zaključili oddajo. Hvala za gostovanje, drage gledalke in gledalci. Izvedeli ste veliko. Hvala lepa za povabilo.